Pomalu korysowo, celem nawet saj na Final Four. Plan nam s 15 ni uspel, upamo, da nam leto spomnim. Trenirate predvsem močno, koliko krat na teden se dobivate, kaj počnete na treningih? Pol ure ogrevanje na žogo, potem vaje, pa pa na koncu 15-20 minut igre. Da se malo igramo, preden se nam začne sezona. Ste odigrali tudi že kakšno pripravljalno tekmo ali zaenkrat samo še treningi? Ne še, zaenkrat samo treningi. Kdo je vaš trener, je zahteven trener? Kakšno so njegove pričakovanja, zahteve? Dani Kaljevič, pa ja, pa je kar zahteven. Kar garamo na treningih, sploh s kondicijo, sploh kar dobro. Drugač, pričakovanja, zahteve, Final Four. Se trener tudi kdaj te razvizi? Ja, pridemo na trening, pa ne delamo tako, kaj treba, pa ja, malo zupije. Kaj se potem zgodi, delate naprej resno? Ja, moramo, ni druge. Zakaj in kako si se sploh nadušil za futsal? Ja, tle ni bilo druge možnosti, kot pri futsal, ne. Veliki nogomet nismo, pa sem malo začel trenirati. Pa smo pomalo resno začeli, pa prva liga, pa je treba malo.